Dober dan, otroci! Prejšnji teden ste poslušali pravljico o Čurju Murju v Afriki. Danes pa vam bom prebral pravljico, kako se je Juri Muri spet opravil Afriko. Drugič. Zato se udobno namestite in prisluhnite, kaj vse se mu je pa tokrat zgodilo na tisti črni celini v Afriki. Čuri Muri, deček Juri, tisti čisti, lep in zav, včeraj zjutraj je že drugič v Afriko odpotoval, saj doma je nemogoče, revež sam je dan na dan, njemu pa se družbe hoče, dogodivščin potovan, pa se spomni stare slave, lepe afriške puščave, pa se spomni krokodila, slona, noja in gazel, in že javlja v kraje Nila sporočilo mobitel. Jutri po 12. uri pridem k vam, vaš stari Juri. Ni šel peš in ne na rolkah, ni šel z ladjo, ne z raketo, šel v najboljših je kavbojkah in z žvečilcem za vse leto. Čez planine in doline, kar na štop iz domovine, voščil v seči na solinah, mu ga lep je dober let. Ko že v sinih je višinah, plaval Juri na izlet. Skoz oblako v tenko prejo, ga na afriško turnejo, sta nosila kraška burja in pa štorklja iz Prekmurja. O, gospoda, kakšen let, rekordernov na obzorju, kit van bruha vodomet, vzklikajo mu ribe v morju, alge, sipe in korale, imajo polna usta hvale. In še soncu se zahip ustavil srčni je utrip. Čuri Muri, lepi Juri, plove k novi avanturi. Ob obalah Sredozemlja in še daleč naokrog je ta čas bobnela zemlja od kopit in tac in nog. Saj vse živo, staro, mlado, vse kar leze in kar gre, sem prišlo je na parado, da junako priredi. Najodličnejši sprejem in mu padejo v objem. Tu je zbrano vse zverinje, levi, levčki in levinje, nilski konji in kobile, orangutani gorile, zale zebre, grdi rački, risi, pume, drugi mački, dromedari in kamele, antilope in gazele, sloni, noji, nosorogi in še mnogi, mnogi, mnogi sultani in šejki slavni in otroci, zmeraj glavni. Brško Ara oznanila poldanje in se z neba v lahkem mloku je spustila, štorklja na peščena tla, stropcem slon v pozdrav za trobi in za njim še nosorogi, zbor žiraf visokih durih zbažvrgoli, pozdravljen Juri! Juri srečen, nasmejan, stopi štorklje in vsem zbranim najprej reče: dober dan, vaš sem spet, pri vas ostanem. Otle z vsemi v silni trumi, čakajočih se rokuje, jim deli žvečilni gumi, jih posluša in sprašuje,
dokler znanci ne odide k sfingam in med piramide. Oj ta Afrika, celina, Jurijevih zmag in san spet sprejema pobratima, spet je on vsem ljub in drag. Gre za slani in za godbo, gre za opiči špalir, v stari kraj po novo zgodbo, dobre volje in manir, kar zagleda za ovinkom, znanca Noja z majhnim sinkom, Jurij vzklikne, Noj obstane, eden drugega objame in celo, kar hočeta, malo se razjočeta. Češ čas Nojček, biste reče, gremo, očka, tam, kjer teče in vali valove Nil, nas že čaka krokodil. V vodi topli in prijetni, ždel je krokodil stoletni, pazil vnukinje in vnučke. Prvih pet je teklo v šolo, drugih pet lizalo lučke. Tretjih pet igralo kolo, a vsi drugi vater polo. Medtem pridejo do brega naši potniki in det. Krokodilski, ko zagleda, Jurija začne prevzet govor taki leh besed. Ljubi, Juri, deček mili, v tvojo čast smo krokodili ples na vodi priredili. Dalje, oddalje naj gre reka, ti ostani vsaj pol veka. In v slepi čas zabav, Juri ob Nilu je ostal. Na zabavnem vrtiljaku dolg čas se vrti en sam, pa ostalo ni junako drugega kot iti stran. V nove kraje, bližnje, daljne, med oaze in med palme. Šel je z Nojema vzdolž Nila, mimo mest, vasi oaz. Potlej Noja sta zavila v nenavadno znano vas, kjer nekoč so neko mrho njega ribali pod prho. V belem črnskem naselju zdaj kopali so vodnjak, rili po peščenem melju, a nikjer nobeden znak. O podtalnici ni pričal, da bi delo poveličal. Juri bajlico prime, meri govori urok, pif in paf, iz te vrtine brizgne silen beletok. In kopali so, kopali silne jarke, strašne luknje in še preden so končali, nekaj silno kvišku butne, butne bolj kot salva častna, a ne voda, nafta mastna. Ponoreli so vaščani, srečni, rešeni skrbi, noro bobnajo tamtami, poglavar vmes govori. Tebe, Juri, ki blaginjo si nam s črnim zlatom dal, odlikujem s to svetinjo, bodi dolgo živ in zdrav. Juri Muri zre v medaljo, gleda prece, gleda v daljo, gleda novo naftno polje in kot vsi je dobre volje. Glas o dečku, čudodelcu, o odkritem naftnem vrelcu se je širil kot požar in potem je vsak vladar vsako vas in zelenico hotel dečka z bajalico. Slava Jurija zaliva, dan za dnem vse več dobiva, faksov, brzojavk, tepeš, prošnjo za obisk in delo, a da ne bi hodil peš, mu ponujajo kamelo, helikopter, avto, jahto, le da pride
najde nafto. Oni dan poslal vabilo, Šejk Ben At je na kosilo in dodal, gonič velbloda, bo na poti tvoj oproda. In res, drugi dan, pred vrata prideta iz Šejkanata, črni fant in bel velblod, pa so skupaj odšli na pot. Juri jezdi na velblodu, da podoben je gospodu, črni deček, bosonogi, peš po ostrem pesku hodi, a z visokega neba isto sonce žge oba. Juri brško to opazi, reče modro si, zapik, meni drugih barv obrazi pač ne bodo vzrok razlik. Torej, deček, moj pošteni, kar prisedi, sem gor k meni. Velblod klecne na kolena, gonič bongo skoči nan in že Juri ga objema in mu stiska črno dlan. Ko hitita kot dva brata, v daljni Šejkanat Ben Ata. Fanta srečno potovala, sta tri dni in tretjo noč, v stepi ob velblodu spala, v sanjah se objemajoč. Ko nenadoma in zgrda, ju zbudi žival dvogrba, v dalji nekaj je bobnelo, v zrako vrelo in svistelo, in nebo je počrnelo, naznanilo, vihra tuje, veje, joče, tuli, rje, s peskom potnika zasuje. Čez pet ur vihar se stiša, šli so dalje, šli, zašli. Končno Juri vzklikne, hiša, vidim palme in ljudi. Bongo reče, eno samo, vidiš laž, Fata Morgano, ki se kot privit razblini. In spet šli so, šli potrti, dalje, dokler beduini niso jih rešili smrti. Beduinsko šotorišče je popotnim letovišče in čeprav je vsem pogodu, lenoharjenje celo velblodu, mora Juri res nerad, z bongom dalje v Šejkanat. Šejk palači živčen čaka Jurija od preci noči in ko vzre skup dva junaka, pobesni in ju koj loči. Juriju postel gre dišečo, bongo pa naravnost uječo. Šejk mogočni sam Ben At, Jurija s častmi zasipa, nudi mu 101 zaklad, če odpre se naftna pipa, če prikliče z bajalico, črno dolarsko vodico. Juri pa ne reče nič, niti črne, niti bele, misli nevesele. Kako uječi, ždigo nič, njegov bongo. Črnec ljubi, ki zapisan je pogubi. Rad vam bajalico dam, končno reče. Zamenjavo bonga meni, nafto vam. In pri priči hrusta dva, z Jurijem sta k bongu šla. Suh je, mrk, umazan, peden, Juriju pa zdi se čeden in objema ga kot brata. Potem se na ukaz Ben Ata zapro vrata, ključ zaškrta, pa sta oba dva zdaj zaprta. Šejk Ben At se v brado smeje, sočke, novce v misli šteje, bajalico premetava, nafte pa nikjer zalek. Medtem Juri uravnava z bongom svoj načrt za beg. Vse neznano in vse znano, vse ljudi in so živat, skličeva in jutri rano, z vseh strani gremo v napad.
najben atšejk vetrolomni, jutrišnji si dan zapomni. Kakor rečeta, storita, preskrbita si pomoč in prespita kot ubita na tleh zadno. Zjutraj, ko zasije zora, zbere pred obzidjem dvora, se na tisoče živali in ljudi ne manj, a več. Šejk ben At še v nočni hali, skače v hlače, išče meč. Tuli, pije, ukazuje, a nobeden ga ne čuje. Napadalci v divji igri rušijo vse pred seboj, sloni, levi, risi, tigri, gredo k zmagi, striče knoj, pa navzdol in prek hodnikov, kječi do obeh jetnikov. Tam ga straža zadrži, v tem pridirja opic gruča, na stražarje kamne luča, in ko zadnji od njih zbeži, noj ključavnico prekljuje in jetnika poljubuje. Zdaj ni čas za nežnost, bruhne lev in brez očitka. Zdaj dolžan je vsak od nas biti tam, kjer teče bitka. Hrabrost leva, komandanta, vse osrči, najbolj fanta, srborita, bojevita, v strašen boj se zapodita. In še preden mine dan, Šejk ben At je kaznovan. Skrušen prosi, juri mili, revežo se me usmili, vse ti dam, tudi gonga in ta križ, bajalico, saj nadloga mene šejka sploh ne uboga. Juri le odmahne z roko, šejko podari svobodo in potem so jedli, pili, zmago 7 dni. Slavili. Odvrtelo se je slavje in spet običajen dan, novo je začel poglavje v lepi knjigi potovan. In naveza Juri Bongo znova meri dolgo pot, čez Egipt, Sudan in Kongo, sem in tja, drugot in tot. Enkrat gresta na safari, pa sta jezna brž nazaj. Drugič na Kilimandžaru pije ta ledeni čaj. In ko Afrika pod njima, jima ljubeznivo kima, mislita, lepo je tukaj, a najlepše, da sva skupaj. Neki dan, ko je z neba sonce žgalo prestopila, sta ekvator in prišla v kraje suše in mrtvila. Žejna zemlja je tulila, suhe roke k nebu vila in prosila, Juri, brat, tem ljudem preženi glad. In že z bajalico čara, tuda nafto, tam vodnjak. In ni čudno, da ga mara vsak veljak in siromak. Ko spoznala sta po malem vse od pušč do pragozdov, Juri rekel je brez šale, zdaj bo čas za pot domov. Kam, ga vpraša Bongo, meni Afrika je dom, a če greš, me sabo vzemi, s tabo srečen bom, kjer bom? In tako, ne prav vesela, neko jutro v rani svit, štorkljami sta odletela iz dežele piramid. Vse živali v zboru zbrane, jima mahajo v slovo in po licah solze slane, nezadržno jim teko. Sam ben At, ki ob slovesu jima v žepe je natresel, dateljnov narahlo smrka, kakor vsi še sfinga mrka. Neka deklica v tej trumi, solznih pa se opogumi, in za njima prav ljubeče vzklikne, mnogo, mnogo sreče. Tisti dan se nad Brnikom ulil je dež, besnel vihar,
a nihče ju ni z dežnikom, čakal pa je lepi par. Bil ob godbo in ob rože, sa premočena do kože, sta pešačila v Ljubljano in si brundala urbano, dežnih kapelj šla grnov. Kmalo, kmalo prideva domov. Brško Juri je poljubil mamo, Bongo kajpak tudi. Ju je slekla, preoblekla, počesala, posadila k mizi in neskončno mila, jima tole govorila. Z vama, draga Afričana, srečna vajna je mama, ostanita to, kar sta, pametna prijatelja. In je Juri za oba rekel, dokler bova živa, bova skupaj neločljiva. Rekel je in bil seveda, kot se reče, mož beseda. Skup sta od tedaj do zdaj, s tem je naše zgodbe kraj.